dobro, sem na igrišču sem se dobro počutil. Seveda nikoli nisem igral proti takemu igralcu, kot je Grega Žemlja. In mi je bilo včasih igrati z njim. Ko sem stopil na igrišče, sem v bistvu vedel, da sem v nekem slabšem položaju, da je boljši igralec na drugi strani, ampak kljub temu sem se boril za vsako piko in tako, kot je Grega rekel, se strinjam z njim, da sva dobro začela z veliki izmenjav in sem preko cele tekme poskušal ga ujeti, mogoče sem malo preveč pasivno odigral in nisem mogel prebiti Gregata in te njegove čvrste igre, ampak kar se tiče vsega skupaj, sem zadovoljen svojo igro in bom še na njej delal, tako da bom lahko pariral Gregatu in drugim igralcem na tem nivoju.